Okay. Sem šel malo pogledat za te helperje in sem ugotovil tule, ko so linki, ko smo mi prestavili helper, nam sam presledka ne naredi. Drugače je bil vmes avtomatsko narejen presledek, tako da, če grem tule v app, helpers, post helper, opa, pardon, application helper, morali so v bistvu tule sam še presledek zraven narediti, v tem stilu. In zdaj, če jaz tule refrešem, opa, pardon, tudi pridomov ga bom rabil. In zdaj, če tule refrešem, imamo vmes presledke, tako kot je treba. Ampak zdaj, pol, ko sem to naredil, bolj, ko sem gledal, bolj se nam komplicira ta helper. Ni najbolj berljiv. In sem šel pol malo deep dive-ati to temo in sem prišel do par rešitev, kako bi jaz to še lepše lahko uredil. In zdaj, če najprej gremo tudi application, sem najprej ugotovil, da mogoče ni smiselno, da imamo mi čist celo navigacijsko vrstico noter v helperju. In sem spremenil tole, sem se pač odločil, da ne bom noter prikazoval cele navigacijske vrstice, ampak sam kar je povezano z sessionom. Pa sem dal session links. Pa sem, evo ga takle, premenoval na display session links. Tule in sem ven dal tole link to domov root path. Pa sem dal tole nazaj noter v view. To sem predvsem gledal zato, ker tukaj v navbaru pol na koncu bomo verjetno veliko stvari imeli. Bomo imeli link to domov, pa bomo imeli link to vsi blogi, link to search in tak naprej. In res ni smiselno, da imamo to pač vse v enem helperi, zato ker vse, kar pol naredimo je, tukaj imamo pol sam eno kodo vrstice, pa pogreš noter pa v helper, pa imaš tu not nametano 200 vrstic, kar tudi ni pravi način. V helper je, moraš ti izvoziti eno specifično stvar in tukaj ta naša ena specifična stvar so linki do sessionu, registracija, prijava pa odjava. Zdaj smo to rešili, ampak še zmeraj mi gre pa na živce, da imamo vse to HTML plus je enako. Se šel pogledati, če je v novih verzijah Railsa, Keiko nam lahko to ulajša in sem res najdel, da je v verziji Railsa 5, če se ne motim, prišla ena funkcija, ko se reče concat in lahko jaz takle pred vsako to stvar dam lepo concat in pride tole vse malo lepše, ne delamo nekaj spremenljiv, pa tudi tule html.html save se znebimo in zdaj imamo sam vsako vrstico oziroma vsako stvar, ko hočemo mi dodati, imamo sam concat spredi. Če zdaj refresham, imam tukaj zdaj te session linke, login in vidim nem problem. Potem imam jaz tudi dvakrat tole napisano. To pa zato, ker concat nam v bistvu že avtomatsko zraven, v bistvu to, kar je tu napisano, dal tele značke. In potem imamo mi tole tule to značko že tako ali tako tu. Tako da zdaj, če jaz tule recimo ta je enako odstranim, pa refresham, vidim, da se mi pa sam enkrat prikaže, ker mi je ta concat že te značke naredil. Meni se diši zmeri prav, da imamo tule to značko za prikaz, ker nam nakaže, da nam bo to vse nekaj prikazalo, že ono na prvi pogled. In lahko to rešim tak, da dam tule vse to noter v capture. Brez da gremo neko podrobno razlago, nam pač ta capture sam pač omogoči, da ta concat noter ne bo več dvakrat prikazoval stvari. Ker smo dali noto neko značko in je to to. In če gremo pogledati sam, kakaj je razlika, zdaj tule v gitu noter v application helper. Takle je bil prej, tak je bil zdaj. Število vrstic nismo neki spremenili, preveč, da bi rekel, da je zaradi tega boljš, se mi pa zdi vsem bolj pregledno vse skupaj napisano. Pa še eno stvar bi lahko tule
To je pa zelo od tvoje preference odvisno. Ampak jaz tule bom, se mi zdi malo bolj mogočno odzorno, da je tek naredil. Tule vidimo, da imamo unless user sign in, unless user sign in, pa if user sign in. Se pravi, imamo tri ife. Mi bi lahko to poenostavili v bistvu en if stavek, oziroma en if else stavek. Pa dam if user signed in, pa če user sign in, dam to. Else, dam pa to dvoje. Pa lahko potem tole tudi odstranim. In imam vsako vrstico malo krajšo, pa vse imam v enem preglednem else stavku. Meni osebno se zdi, je tole malo bolj všeč. Če refreshamo, še zmeri naredi isto stvar, ampak jaz bom pustil kodo tak. Je pa res, da tu ni enega pravega odgovora, pač tako narediš, narediš. Grem se nazaj loginat. In bom zdaj uredil še tele linke, se pravi, še to bom sformatiral. Tukaj pa, pol ko gremo not ta post helper, se mi pa zdi, da je vse malo bolj nametano. Se mi zdi še slabši, kot pa on, ko ga zdaj pogledam. Pač, še zmeri smo si poklirali ta tule post, show pa index. Če pogledamo, imamo tukaj samo display index, post links, nimamo nekih if-el stavkov not. Enako tole. Ampak še zmeri se mi zdi, da potem, ko priješ noto helper, pa da bi rekel, da ga hočemo mi malo dopolniti, da če kakaj linke zraven, se mi zdi, da se nam bo hitro zakomplicirali, pa lahko prišlo do kakih bugov, ker imamo neko nepregledno kodo. Zato bom tule uporabil enako stvar, da ne bom več uporabljal teh html-ev, pa bom uporabil ta concat. Najprej bom samo odstranil html posod, kjer ga imam. Se pravi, pač ta html to ni bilo nič druga kot neka spremenljivka, ko z njo spremenoval html. Ok, zdaj tukaj pa jaz ne bi nič vendeval. Čeprav vidim, da tule tale moj show je recimo, pa tale back sta izven tega if-a. Se pravi, tukaj nimata nobene logike, ampak če zmeri bi jih tu noter pustil, zato ker to pa se mi zdi, da nekako skupaj spada. Nekako so to neki linki, display show post links. Spet se ni to uno, da je neki prav, neki pa narobe, ampak men se zdi, da bi pustil to kar skupaj. Še zmeri bi se najdel kak programer, ko bi pa rekel, ok, tule prišel, bom pa jaz tale link to back dal ven, pa ga bom rajš tule za sebe prikazal. Pa tole preimenoval display show post, ne vem, recimo edit links, pa bi pol tule imel sam if stavek za edit. Ampak jaz se ne bom tega lotil na tak način, samo mogoče kot omemba, da vete, da ni nič narobe, če bi pa nekdo to drugače naredil. Ok, in zdaj lahko jaz tule concat napišem. Tule concat, tule concat. Tule, tule. Pa spet, če dam jaz tule zdaj refresh, bi mi moglo vse velikrat napisati in mi je res. Pa bom dal capture do and evo ga. Ok, in zdaj vidimo že takoj par stvari. Tole nam je spisalo ne kot html, se pravi, da bi mogli tukaj dati tale html safe, o kjer smo govorili. Evo, in zdaj to dela.
Se pravi, tukaj je mogoče malo bolj demonstriran tale HTML save kot pa v prejšnjem videoposnetku. Da dejansko vidite, kaj to naredi. Mi iz teksta zdaj dejansko HTML zgenerira. Zdaj pa, kljub temu, da smo mi tu uporabili konkete, pa to se mi to ne zdi čist nič kaj lepše. Zmeri imamo neki pika HTML save noter, pa sam konketamo vse skupaj, namesto da imamo pluse. Tako da bom jaz tole šel nazaj, pa se bom lotil tole na malenkost drugačen način. Ja, takle. Ok. In sicer se bom to lotil tako, da bom jaz tele tage naredil z Rubyjem. In bom napisal content tag td. In pa v content tagu noter bom tole naredil. Zdaj bi mi mogel tole link tu šel dati. Trenutno vrže error. In problem je, da je expectalo mi do oziroma nekaj. To je pa problem, ker imam jaz tule content tag je v bistvu funkcija. Pa dajmo dati oklepaje, da bo vse malo bolj nadzorno. Je funkcija, ki sprejme kot argument najprej, kjer tag ti naredi. Jaz sem v tem primeru dal td, lahko bi dal tukaj kjer drug tag, naprimer tr, a, karkoli. V drugi argument pa sprejme, kaj bo not. Se pravi, če bi jaz hotel tr not napisati, hej, vidite, da meni zdaj naredi... Aha, zdaj mi to. Moram tudi dati pretrd samo za demonstracijo. Da vidite. Mi vrže trikrat hej, se pravi enkrat hej za to, enkrat za tega, pa enkrat za tega. Ampak mi nočemo, da mi not izpiše hej. Mi hočemo, da mi noter izpiše tale link tu. Zdaj pa tudi ta link tu je funkcija in ponavadi je lahko kar brez oklepajev. Ampak zdaj, ker imamo v eni vrstici mi funkcijo v funkciji in več argumentov, rabimo mi to dati lepo noto oklepaje. Zdaj, ko refresham, mi ne vrže več errorja, ampak še zmeri je pa problem, da rabimo mi to vse skupaj združiti. Pa bom tudi tukaj le naredil takle kar content tag. Link tu. Takole. Pa ne smem pozabiti še zaklepajev. Pa še za tole našo spodnjo. Ok. Zaklepaj. Pa še tule v link tu. Mislim, da je to to. Imam tule, pa imam tega tu. Ok. Tole trenutno, ko refresham, še zmeri nekaj ni vse v redu. Content tag. Tore. Ok, trenutno mi da en destroy. Samo da preverim, če je tole vse v redu, preden nadaljujemo. To je v redu. To je v redu. Pa tole je tudi torej ok. In zdaj lahko napišemo tu konket pred vsako. Da nam jih združi, ker če ne mi vrne sam zadnjo. Ok. Zdaj imamo spet ta problem, da rabimo to noter dati v tale capture blok. Zdaj verjetno že videli, so ti helperi zelo uporabni, zelo hitro ti pomagajo. Opa, pardon, jaz sem tr pisal tu na mesto td. Ti helperi so zelo uporabni, pa zelo ti pomagajo, ampak ni neke full straightforward variante, da ti kar narediš pa vse, kar dela. Zmeri prije tudi do nekih dilem, pa odločitev, na kak način boš ti naredil, da bo tep kot programerju najbolj berljivo. Zdaj v kakih firmah, ko dela na velikih projektih več programerjev, imajo ponovadi ta pravila nenapisana, pa dogovorena ali pa celo napisana na nek način, da reče, lej, na tak način se piše koda, tak tudi ti piš.
Pravi, bolj je pomembno, da se ti odločiš za en način, pa po tistem načinu skozi delaš. In tako imaš in pol veš, kako ti bo vse skupaj delalo. Ok. Zdaj, tule mi prikaže čist na enak način, s tem, da imam kodo malo drugače napisano. In meni osebno se zdi to malo bolj berljivo. Zdaj, če primerim, kako je prej izgledalo. Zdaj, tule pause helper. Opa. Vidim, da sem prej imel tule html, pa sem zraven imel neke stringe, značke, pa noter embedan Ruby. In to meni osebno ni všeč, da se na takli način, ker neki plus je enako dela. Pa včasih smo še mogli bolj prazen html zgori definirati. Tu imamo pa zdaj lepo pač večnivojske bloke. Tukaj imamo capture, pa imamo concat, pa imamo nek if. In je to to. Mogoče bi enim celo lep zgledal, če bi namest tegale ifa, pa bo mogoče celo kar takle naredil v tem primeru, takle naredil tu in takle tu, se praviloma malo lepše bere na tak način, ampak glede na to, da smo v prejšnjem helperju na tale način naredil, se bom držal pravila, da naredim zmeri na enak način in bom pustil takle, čeprav bi bil mogoče malo grško pa na tist drug način. Ok, dajmo zdaj še tole urediti. Tule imamo edit ali pa back. Pa rabimo tudi tule narediti tale naš concat. Concat. In pa concat. In gremo na ta naš show page, kjer je show helper. Vidimo, da nam vse dvakrat izpiše spet, zato ker rabi biti to v capture bloku. Rešamo. Evo ga. Se pravi, izpiše mi isto kot prej, s tem, da sem kodo malo spremenil. In spet, če grem tule pogledat moje spremembe, kak je bilo prej. Prej sem imel tule html prazen definiran in nek if, html je sem dodal plus, zdaj sem pa vse dal s temi konketi. Pravi, ta niti ni bil prej toliko grozen, ampak videli smo, če rata malo bolj zakomplicirano, kaka mineštra nastane. Tukajle spet bi lahko to naredil na enak način, tako sem že prej le rekel, da mogoče dam tule ife zraven, pa se znebim tega if bloka. In potem imam samo tri konkete, tekle enega pod drugim. Spet mogoče malo bolj beljivo iz tega načina, ampak se mi zdi bolj nekako nazorno na tale način in bom zaenkrat tudi kar tekle pustil. Spet, vi ne rabite narediti točno enako kot sem jaz, naredite tako se vam zdi, da je najbolj prav. Oba, sem že pozabil en noter dat. Evo ga. In to zdaj deluje, zdaj če se s tem odjavim, vidim, da imam tule v redu. Grem recimo na prijavo, pa se prijavim z drugim računom. Evo, zdaj imam pa tukaj show edit pa destroy namest pod tem postom, ker je ta post moj. V redu, toliko o tem. Ni to zdaj najbolj pomembna stvar na svetu, kar sem vam zdaj pokazal. Sam malo kot bolj neka dodatna razlaga, dodatna poglobitev v to, kaj je lepa koda, kako se lepa koda piše, pa da ni tu nekih pravil, ko so zapisano v kamen, ampak se gre bolj za to, kako bote vi delali, kaj se vam zdi najbolj smiselno in pregledno. Ok, se vidimo pol pri naslednji vaji, ko si bomo pogledali še tiste zadeve za izboljšavo varnosti in tako naprej.